Naše delo je pač osredotočeno predvsem na to inženirsko-industrijsko oblikovanje, tako da so v bistvu naša področja raziskovanja zelo široko razprečena. Pravzaprav vsak predmet, ki se ga izdeluje, se ga lahko tudi oblikuje. Ne. Mogoče, da ta praksa v Sloveniji ni ravno tako prisotna, ampak zdaj se je že zgodilo precej primerih, da ko so recimo določene firme hoteli nek izdelek spraviti na tržišče in so po oblikovalski plati sicer imele neke rešitve, ampak tiste rešitve funkcionalno niso mogli recimo rešiti. Potem pridejo k nam in mi imamo razdeljeno neko metodologijo od znotraj navzven in pridemo skoraj zanesljivo do zadovoljive rešitve. Ne? Tako da imamo to recimo za tako resno firmo, kot je bila Iskra ali pa Metrel in podobne firme, recimo, kaj sem v tem primeru, Mapetrol, ne? Mi smo rešili konkretne primere, konkretne, bi rekel, probleme v smislu zelo obširnih zahtev. Ne? Industrija pravzaprav pri nas ni navajena uporabljati industrijska oblikovanja in pravzaprav tudi ni veliko proizvodnih podjetij, ki bi se s tem ukvarjali, tako da v bistvu seveda ta panoga ni pri nas tako razvita. Mi razvijamo eno pač to specifiko, ki je vezana na neka strojniška predznanja, tako se pravi, da naš študent oziroma diplomant obvlada, pravi, tehnično je pismen, potem nadgradnja pa je to oblikovno razreševanje problematike in moram reči, da doslej karkoli smo poslali na kakšne razpise, na konkurse, smo vedno nekaj nagrade dobili. Tako da v bistvu ne vem, kaj bi bilo, če bi vse naše izdelke poslali na take konkurse, bi to takrat se izkazalo, ampak v tem obsegu, kar smo do zdaj pošiljali, moram reči, da so naši študenti izjemno uspešni. Se pravi, da smo našli neko recepturo, neke metodologije, ki daje zanesljive rezultate. Ne. Ja, kot sem že omenil, recimo, to je plastenka za Mapetrol, ki je recimo pač bila v osnovi definirana, da mora imeti liter in mora na Evropaleto in se mora pač čim manj praznega zraka voziti s kamioni. In ko smo mi njim to naredili in oni potrdili seveda, in ko smo jim to pokazali, so rekli, ja, pa to je pa tako nekako kot stara mama. Ne? In seveda mi smo naslednji dan prinesli novi print, 3D tehnologijo tega printanja smo imeli v hiši in seveda to je bil za ta naš trg pravi šok. Ne? Se pravi rešitev, ki so jo lahko prijeli v roke in so rekli, to pa je ta pravo. Ne? Skratka, recimo, to je bil konkreten projekt, ki je bil razrešen. Potem, kot sem že omenil, Iskra za recimo te transmitorje, pa za razne Telsima, za tele postaje, transmitorske postaje, pa za recimo Metrel, merilne naprave, se pravi čisto konkretni izdelki za firme, ki imajo pač te potrebe, ali pa recimo za livarno, funkcionalni prototipi, ki jih oni potem pravzaprav lahko prej preizkusijo, potem pa gre to v pač tisti proizvodni proces. Zdaj ravno pač preverjamo ta naš koncept in metodologijo dela, ki bazira na nekem projektnem delu in ugotavljamo, da je pač že nekaj zelo eminentnih svetovnih univerz, ki uvajajo to vrsto študija, ki bazira na dizajnerskem načinu razmišljanja. In mislimo, da smo v tem smislu, v tem našem laboratorijskem preizkušanju, ki ga pa že upravljamo približno nekih 10 let, z nekim predhodnim pač pripravljalnim leti, da smo na pravi poti, ne, da je to tisto, kar bi pravzaprav morali to implementirati in ravno v tem letu smo ustanovili ta Design Center odličnosti, v katerega se bojo vključili tudi študentje iz ekonomske fakultete in radi bi še seveda tudi sociologe, se pravi iz filozofske fakultete, da bi prišlo do te interakcije, ker danes je treba premišljati, kaj pravzaprav so te naše usmeritve, navade in seveda tudi potem iz tega izvirajoče potrebe. Na eni strani marketing, ki pravzaprav te segmente preučuje, na drugi pa seveda sociologija, ki pa nam drži ogledalo, kam gremo in zakaj
to, kar delamo, počnemo in tako naprej. Seveda, ta laboratorij ima namen te vse ideje, ki se porajajo, materializira, se pravi narediti izdelek v prototipni izvedbi in ta prototip je pravzaprav najbolj zanesljivi, rekel, feedback oziroma ogledalo tistega, kar mi želimo narediti, doseči, in s tem imamo tudi možnost iterirati rekel, vse tiste napake, ki se sicer lahko in se vedno tudi pojavijo, ker ta trirazsežna oblika rekel, oblikovanja je zelo kompleksna ponavadi in mi ne vidimo, kaj se skriva za neko rekel, trirazsežno podobo in ravno s tem preizkušanjem in izdelavo teh prototipnih modelov mi pridemo zelo daleč do razumevanja funkcije predmeta in seveda uporabnosti in potem seveda ga šele spustimo v naslednjo fazo, se pravi izdelave. In mi bi radi pravzaprav ta, rekel, servisni način razširili tako za širši ta okoliš, da bi pravzaprav ta slovenska industrija, ki si posamezniki ne morejo privoščiti takih laboratorijev, pa takih modelnih delavnic, da bi to skoncentrirali v tem, rekel, centru odličnosti in bi pravzaprav mi nudili to, rekel, izvajanje teh prototipov, rekel, materializacijo idej in preizkušanje teh, rekel, prototipov. Zdaj, seveda, smo v nekem, rekel, času, ki ga označujemo kot krizen. Mi imamo tu seveda v tem okolju več laboratorijev, ki se, bi rekel, nekako funkcionalno vklapljajo v ta naš koncept, tako da v samem našem laboratoriju smo trije, ampak to pomeni samo pač en laboratorijski segment, seveda se pa na tega rekel, navezujejo pač potem še ostali laboratoriji, ki pa so podporni, tako v smislu izvedbe prototipov. Mi imamo recimo trirazsežno digitalizacijo, 3D printer, skratka, in za vsako tako, bi rekel, področje mora biti nekdo specializiran. Seveda bi mi radi, da bi se z vsemi temi, bi rekel, orodji, ki omogočajo izdelavo teh prototipov, opremili in to se mi zdi tudi neko smiselno, recimo za neko skupno bodočnost tega okolja, da se naredi en takšen center, ki bi to omogočal in seveda jaz sem prepričan, kljub krizi, da bi bilo še bolj smiselno pravzaprav to podpreti, to idejo in razvijati dalje, ker rezultati, ki jih iz tega dobivamo, so tako iz študijskega stališča odlični, ker študent, ki gre skozi ta prototipni laboratorij, doseže neko stopnjo zrelosti in seveda tudi dobi en tak, bi rekel, povratno informacijo o lastnih sposobnostih. Na drugi strani pa seveda tudi ta funkcija, da smo lahko za podjetja nek cenovno ugoden, rekel, prostor, kjer se lahko neke ideje preverijo, prototipni modeli naredijo, funkcionalno preverijo in tako naprej. Skratka, jaz vidim kar velik potencial v temu in tudi glede na to, koliko smo v preteklosti že ob vseh, rekel, tistih predavateljskih obveznostih uspeli narediti, se mi zdi, da to že kar recimo en velik dosežek, enormno, veliko smo naredili.